časov nekje pred 40 leti, ko so otroci delavcev v 1. maj potovali tako na Rožnik ali pa na Boč, otroci kmetov smo pa z očeti za 1. maj sejali koruzo. In to je tudi takšna moja zgodba. Sejali smo z takšnimi sejalnicami, tisti čas primernimi danes, nekje po 40 letih, sejemo z modernejšimi, dobrimi sejalnicami, ampak termin setve več ni 1. maj, ampak za veliko noč. Spoštovani prijatelji, sad bava, v imenu naše ekipe vam želim prijetne velikonočne praznike. Velikonočni prazniki in ti dnevi pomenijo začetek pomladi in pa s tem seveda tudi setev koruze. Zahteve pri koruzi smo že kar nekajkrat opisovali. Koruza kot rastlina potrebuje do 10 stopinj Celzija v tleh. Za te temperature bo hvaležna, v tem primeru bo kalila tam pri 18 in pa 20 dnevih. Vkolikor bomo sejali koruzo prej, še bolj pa pomembno v hladnejša tla, bo kalitev daljša. Tudi do 25 dni lahko koruza kali, vkolikor so tla hladnejša. In moramo se zavedati, da pri tako dolgem obdobju kaljenja bo vznik lahko tudi do 20% nižji. In ta počasen vznik pomeni, da se bo koruza morala soočati z težavami v tleh, se bo borila z talnimi škodljivci, z boleznimi in to je v primeru, da bomo sejali koruzo kot nežno rastlino v hladna tla, bo čas kaljenja daljši, poljske izgube bodo večje. Vendarle v sadbavo smo pripravili kar nekaj hibridov, takšnih, ki zmorejo tudi vznik in pa kaljenje v hladnejših tleh. To so hibridi, ki jih odlikuje lastnost hiter mladostni razvoj. V našem katalogu so opisani, hibridi, ki imajo hiter mladostni razvoj, so označeni za številkami 5, 8 in pa 6. To so hibridi Lando Apollo, Arnauto Milano in pa Absoluto. Pa vendarle, ko govorimo o času setve koruze, spoštovani prijatelji, sad bava, ni ravno prav, da gledamo koledar in pa izkušnje iz prejšnjih let. Še enkrat podarjam, ko sejemo koruzo, pogledamo temperaturo tal. Smo nekako v velikonočnem tednu in lahko opažamo, da se v celotni Sloveniji temperatura tal kar nekako zdaj že dviga. Sicer malo pozneje, kot v prejšnjih letih, lahko govorimo, da temperatura tal nekje zdaj že 8, 9, celo že 10 stopinj Celzija. To je govorimo o temperaturi, ki je že godna za setev koruze. Poprečne dnevne temperature so 8, 9 in pa 10 stopinj Celzija. Govorimo o začetku vegetacije. Torej, pred setvijo koruze pogledamo, kakšna je temperatura tal. Tako kot pri setvi koruze je tudi pomembno pri oskrbi ozimnih in pa jarih žit. Faza žit 32 je faza, ki je prav tako pogojena z okolico. Faza 32 pomeni, da vkolikor pogledamo bil od žita, nekje več kot 1 cm, 2 cm od baznega zrastišča, bomo najdli zdaj že prvo kolenco in pa v nadaljevanju stebla od prvega kolenca, nekje 2 cm bomo počasi že najdli tudi drugo kolenco. Ta pokazatelj pomeni, da smo v fazi žit EC32. Faza 32, to je pojav drugega kolenca, je pa fenofaza, ko govorimo o naslednjih agrotehničnih ukrepih. V tej fazi je pomembno drugo dognevanje. Drugo dognevanje je ukrep, ki je zelo pomemben,
In sicer s tem ukrepom krepimo razvita stranska stebla in pa število zrn na glas. Dogrevanje žit je lahko več različnih variant in sicer najbolj aktualno je mineralno gnojenje. Koliko upravljamo mineralna gnojila, je v tem drugem dogrevanju v fazi EC32 izkustveno, da se poslužujemo amonijska ali pa torej nitratne oblike. Govorimo na splošno v strmnih žitih. Če pa imamo proizvodnjo pšenice kakovostnih sort, kot je sorta Aurelius, pa torej tudi v tej fazi že moramo skrbeti in razmišljati o kakovostnem pridelku. V tem primeru, torej se ponavljam, ko sejemo in pa ko imamo nekako vzdrževanje kakovostnih sort, je smiselno uporabljati gnojila na podlagi žvepla, amonsulfat, amonijski sulfat. Kajti žveplo je v teh hranilih vključeno in to je žveplo kot oblika makroelementa že sedaj nekako pripravlja pšenico za kakovosten pridelek. Druga oblika, ki je zelo zanimiva predvsem v drugem dogrevanju, je tako imenovana uporaba organskih gnojil. To je, kolikor bomo uporabljali organska gnojila, je zdaj primeren čas, kajti zdaj je temperatura tal že nad 5 stopinj, zdaj je nekako poprečna temperatura zraka več kot 10 stopinj in ta pokazatelja pomenita, da so žita v dobri kondiciji že rastejo. Torej zdaj že lahko absorbirajo tudi organska gnojila. Predvsem to je tekoča gnojila in smiselno tam nekje do 20 kubikov lahko damo tega tekočega gnojila, organske oblike. In pa kaj je zelo pomembno, o tem večkrat govorimo, da je smiselno tekoča organska gnojila razrečiti z vodo. V primeru, da bomo razrečili z vodo v razmerju 1:1, bo s tem nevarnost, da se gnojila zaskorjejo na listni masi zelo majhna, izkoriščanje dušika bo dosti boljše. Organski gnojil in pa njihovega razvaženja se lotimo takrat, ko so tla dobro nosilna. Kot tretja možna oblika domjevanja rastlin je gnojenje preko lista ali tako imenovano foliarna gnojila. Vkolikor govorim v imenu rastline, si bi rastlina želela, da bi čim več hranil dobila preko korenin. Kajti s tem, ko črpa hranila iz tal, krepi svojo koreninsko maso, dobre in predvsem globoke korenine so pa poroštvo, da takšna rastlina lahko kljubuje tudi tistim vremenskim, še posebej pa sušnim stresom. Ampak vendarle, ožzimna in pa strna žita potrebujejo predvsej tudi mikroelementov. Mikroelementi so elementi, ki potem odrejajo ali bo pridelek dober ali pa zelo dober. In teh mikroelementov je kar predvsej, ki rastlina potrebuje. In tukaj so izkustva in pa dobra praksa, tudi uporaba foliarnih gnojil. Lepo svetujemo, da predvsem zaradi tega, kajti na trgu danes imamo predvsej takšnih foliarnih gnojil z mikroelementi, da se foliarnih gnojil z mikroelementi poslužujemo pri uporabi fungicidov. S tem bomo zagotovili in pa torej primerno in pa optimalno prehranili naše rastline. Daj pa torej gnojiti. Danes smo govorili o zimnih žitih in pa fazi EC32 pojav drugega kolenca. Prvo dogrevanje smo že opravili, tako pri vseh teh vrstah zimnih in pa jarih žit. Prvo dogrevanje smo opravili na podlagi situacije pomladi, torej faze razraščanja števila stranskih stebel. Drugo dogrevanje pa torej sledi nekako pri pšenicah 40-70 kg čistega dušika in pa seveda potem različno pri različnih vrstah strdih žit. Več vrsti ječmen sta torej ista vrsta, med njima je kar razlika. Na splošno globalno velja, da dvovrstne ječmene lahko pomenimo nekaj več, ampak to drugo dogrevanje je takšno, da je lahko enako tako pri dvovrstnih in pa šestvrstnih ječmenih. Strna žita še čaka potem tretje dogrevanje v fazi 37, fazi 49, to pa dogrevanje, o katerem bomo govorili torej v nadaljevanju.